Kaj je bil pa požar? Kaj ti to govoriš? A ne. Au, peče me vse. Auč. Poglejte, kam pa grem. Ops. Opsi. Glejte to, koliko je užganost, ljudje. Ajoj. Glejte, kaj pa to? Kaj pa to? A je to tudi užgano? O ja, mislim, da je. Op, glejte. Op, poglejte, najdla sem neki. Tudi najdla eno drevo. Tukaj sem pa najdla nekaj, kar je žganega. Vse. Cel hrib je zgorel. Skor cel hrib je zgorel, ja. Joj. Kaj ni to groza.